dime, da se danes prvič rečemo v Ljubljani, da gotovo si ne rečemo zadnjič in predvsem ne, s tem iskrenim zadovoljstvom in veseljem, ki ga čutim, ko vidim naslov vašega simpozija, ko razmišljam o tem, kaj mi je Robi poslal po mailu, kada je povezala na YouTube kanale, kjer so nekateri vaše dogodki, srečanja, njegove razmišljanja. In enostavno bi rekla takole, sledilo se nam je sozvočje, harmonija in dialog. Ponotranjeno doživljanje sveta, sebe in sprememb, ki vedno gre to skozi bolečino in strah. In veselim se vašega poguma, vaše iskrenosti in vaše artikuliranosti. Tako srčne je najljubše sveta. Dobrodošli v Piranu. Hvala. Lepo obdelajte, jaz se moram žal posloviti. Družba priče, kaj je dobrodošla, še enkrat. In kot sem rekla, ni zadnjič in upam, da tudi da bo to postalo tradicionalno. Mislim, da je Piran vaša ljubljena destinacija. Hvala, zvonim Mičinič. Zdravim skupnosti Piran, da se to lahko mislite. Sicer prostor je skromen, delimo ga pač z ljudmi, ki so prikazali, ki je ustvarjati, ki je pogledati. Tukaj smo že plesali, slikali, imeli nekaj nastave, tako da vi ste v bistvu samo še ena taka lepa dopolnitev in hkrati tudi obet za prihodnje leto dogodke. Tako lepo se imejte, služba me čaka, tako da še enkrat žal mi je, da se moram posloviti, ampak vas bom ujela na jedno drugo. Ja, se bomo spomeni. Tako. Počinje vam. Smo že. Dobro. Lepo se imejte, prijeten večer, dan, noč in vse naslednje dni. Kjerkoli že boste. Do svidenja. Čau. Hvala za ta nagovor Pirana, bom kar rekla. Zoro smo še sodelovali. Jaz vas vse zelo lepo pozdravljam in verjamem, da ti kamenčki, ki smo jih pripravili vsak posebej, že postajajo kepe tiste, ki valijo spremembe in zato se tudi vsi trudno verjamem, ki smo tukaj. Poleg vseh vas, ki ste zdaj tukaj, pozdravljam vse tiste, ki nas boste še videli in slišali preko omrežji. In seveda pozdravljam pa kraja Pirana, zdaj v tem primeru, zato, da se na ta način zelo skromno gesto tudi na sami začetku povežemo s Piranom. In ostavim, da nekaj tašnega malega od sebi zdaj čisto potihno naredite tudi vi sami. Смеясь, но снова.
Yeah.
za inicijacijo, rečemo v nov začetek, najbolj res nov začetek. Toni Alvar je intuitivni zvočni ustvarjalec, zadnjih 15 let se ukvarja s holističnim zvokom, jogo in šamanizmom, ustvarja intuitivno in dovoli v trenutek spregovori. Še enkrat bomo imeli priložnost slišati na koncu. Zdaj pa bom predala besedo prvemu govorcu, Roku Lavinu. Ne še dodamo v našem vodu, da smo že v prejšnjih konferencah in simpozijah, ki smo jih organizirali v Zavodu za celostni razvoj Anima Mundi, bi postavljeni pred dilemo, ali ne bojo to konference in simpoziji, ki si jih nekako vemo lasti znanost kot sam izraz, poimenovanje. In da se, ko smo se še zbirali, me je Uroš lepo spomnil, da je v bistvu simpozij v Stari Grči pomenil pijančevanje z modrovanjem. Tako da jaz mislim, da je to res naše druženje z modrovanjem in ne tako tudi ostane, in ne tako kot ena reka, kar teče naprej. Povezani tak smo in verjamem, da bomo to nadaljevali. Robi Lavin z Zavodom za celostni razvoj Anima Mundi deluje s pregledi zdravja, obivanja za hiše in naselja z geomantijskimi raziskavami, zdravljenjem prostora, svetovanji, projekti za razvoj podeželja in ekoloških kmetij, v prostorskem načrtovanju, arhitekturi in urbanizmu, vodi programe sonaravnega servisa v turizmu ter mentorstvo v vodenju seminarjev za osebno učinkovitost, preboj in povezanost s zemljo. Izvolimo. Dobrodošli na simpoziju. Piran smo izbrali kot kraj za simpozij, ker ponuja srečanje za samim sabo v stiku z duhovnimi kvalitetami, ki jih ni sam prostor. Je odlična lokacija kot poligon za učenje naravne, kulturne, duhovne dediščine, seveda za posebno vlogo v prostoru slovenske obale in za cel slovenski prostor. Smo v obdobju, ki nas neposredno vabi k preobrazbi z dinamiko preobratov, ki so podnebne, ekološke, ekonomske, socialne in duhovne z bolečimi preobrati, ki so tudi zelo zahtevni. In ravno zaradi tega smo tukaj, da sledimo na govoru duha prostora in časa. Sledimo na govoru Pirana, duha Pirana, kot je bil že sam vod, dok je jasno tudi napovedan, da si želimo tudi naprej imeti tradicionalne dogodke v Piranu. Predvsem v klicu napotkom duše prostora Pirana, kateri so sledili načrtovalci, arhitekti, vizionarji, umetniki in seveda temu sledimo tudi mi. Danes na simpoziju seveda delimo ključne tematike, ki jih prepoznavamo, da so nosilne za delitev preobrazbe z vsemi našimi soustvarjalci, ki bodo na našem simpoziju. Smo v obdobju, ki neposredno kliče nas vse k preobrazbi z intenzivnim stopnjevanjem podnebnih ekoloških opozoril. Tem opozorilom poskušamo slediti z raziskovanjem in seveda predvsem tudi, da si medsebojno solidarno čim bolj pomagamo, kot je trenutno požar na Krasu, z katerega tudi prihajamo in v tem uvodnem delu bi vas prosil za trenutek podpore za molitvijo in kratko razlago iz stališča geomantije. Namreč Zemlja je živ organizem za svojo inteligenco in vsi smo soodvisen ekosistem. Poleg razlogov suše, zaraščenosti terena, podnebnih sprememb so seveda tudi za požar na Krasu, kot številne podnebne spremembe povsod v svetu, seveda tudi duhovna ozadja subtilnih razsežnosti Zemlje in predvsem naše interakcije družbe, civilizacije, ljudi na samih z preobrazbo Zemlje in narave. Ker smo tako zašli od stika z naravo, seveda se dogaja cel kup stranskih učinkov, katerim smo priča, nastal je začaran krog in seveda ta začaran krog nam zdaj kaže pogledalo v vseh štirih elementih, katere spremljamo povsod po svetu. Požar na Krasu kaže seveda tako kot potresi, poplave in vsi šoki v ekosistemu, ki imajo seveda duhovno ozadje, določene tudi razloge na subtilni ravni, ki bi jih na kratko z vami podelil. Gre se za
kontrolo, bojimo se spremembe. Bojimo se spremembe in zaviramo in potiskamo to moč in seveda ogledalo nam kaže element ognja, kako je ogenj močnejši, kako smo mi nemočni. Jaz bi vas prosil za trenutek pozornosti, da lahko z zaprtimi očmi, lahko z zaprtimi očmi, to nekako kliče naša vest, da preprosto za par trenutkov se samo spomnimo o vseh okoliščin požara in lahko skratko osebno molitvijo, dobro mislijo, začutimo to podporo do okoliščin požara na Krasu. Kako je ta lepa misel prisotna v našem srcu. In se preprosto iz srca kot kaplja milosti samo usmeri v prostor na Krasu. Hvala. Vsi smo zelo pretreseni, ne samo domačini s Krasa, ampak so posod po Sloveniji in okrog po Evropi. Gre se za razloge požarov in podnebnih sprememb, ki so seveda zelo tipični za svojim izrazitim ozadjem, tudi drugod po Evropi, ne samo na Krasu. Zemlja je živ ekosistem in seveda soodvisen ekosistem je z nami, glede na to, kako smo sami naravnani. Priča smo podnebnim spremembam, ki zelo spreminjajo težišče glede na faktorje vpliva na naše zdravje in življenje, ki so mogoče bili leta nazaj zelo značilni, se zdaj vse zelo spreminja in seveda naša naloga je predvsem ozavestiti in od tega predvsem prvi korak je prevrednotiti odnos do zemlje, okolja in narave. V okviru našega zavoda izobražujemo, vodimo seminarje, seveda pri Slovenski vladi in Piranu. Gre se za celostno doživetje, kjer seveda se učimo, kaj vse nas prežema v okolju, kaj vpliva na naše zdravje, usodo, razvoj, na naše potencijale, kako si pomagajo v skupnosti, presegamo antropocentričen pogled na svet in seveda s tem celostnim odnosom do okolja poskušamo čim bolj sebe prepoznati v pokrajini, ki jo obiščemo. Zemlja, zrcali, naš mikrokosmos in ko se poglabljamo, občutimo, kakšne kvalitete nosi prostor, s tem se tudi sami duhovno razvijamo. Z uvodoma bi rad izpostavil ključno karakteristiko sedanjega časa, kako smo prežeti z različnimi globalnimi vplivi iz zunanjega okolja, ki so zelo kompleksni in se še stopnjujejo, seveda v kombinaciji tudi z podnebnimi spremembami. Gre se predvsem za zakonitost, da ti globalni trendi, katerim dajemo pozornost, predvsem zaradi tega, ko nas potegne stran iz osredinjenosti z našim lastnim bistvom, se pravi, ko nismo v stiku z skupnostjo, z našo lastno identiteto, ti globalni vplivi seveda delujejo kot udori v naše lokalne šibke točke. Alarm in opozorilo, ki nastaja v kakršnem bolj kraju, deželi, pokrajini, ko pride do udorov, seveda globalnih negativnih trendov, o tem bi se dalo tudi imeti celo predavanje o COVID scenariju, ki se seveda spet nadaljuje. Imamo seveda celo verižno reakcijo teh globalnih negativnih vplivov, seveda odrejo na lokalne šibke točke. In opozorilo, ki kliče, je predvsem, kako potegniti prag, kako aktivirati prag vzdržnosti, samo omejevanja in seveda mej v danem prostoru, bodi si pri posegih naravnih urbanizma in seveda posegih, ki vplivajo na zavest družbe. Da bomo učinkoviti pri postavljanju te meje, samo omejevanju in seveda krepitvi odpornosti in zaščite, je predvsem ključno, da se vprašamo, da imamo lastno presojo, kaj je pristno, kaj je umetno, kaj je del naše skupnosti deviščine izročila, kaj je pa del tega, kar prihaja seveda kot nekaj, kar je od zunaj, kaj čemu odtegne naša pozornost. Če gledamo elemente v samem Piranu oziroma v nekem naravnem okolju, so zelo različni elementi v prostoru, ki so popolnoma nasprotni, ki se med sabo dopolnjujejo, imajo neko poetiko in med sabo ustvarjajo en dialog, kroženje energije. V urbanem območju nekega modernega okolja, ki je seveda moteno negativizirano, se pa ti elementi v prostoru med sabo tolčejo, nasprotujejo in seveda povzročajo disharmonijo. Tako se tudi učimo v geomantiji, ki je znanje staro tisoče let o življenjski energiji zemlje
geo kot se pravi sakralni zemljepis, vse, kar se ukvarja z, z zemljo. In, aha, to je pa naša Mihaela, ki je tudi v naši druščini. Mi povedala nam zamude, da bo došla. Deluje, se pravi, ta dinamika deluje tudi v našem osebnem življenju po zakonu privlačnosti, tako kot smo sami naravnani, tako potegnemo potem nas seveda tudi zunanje vplive, bodi se na področju znanja, zdravja in seveda družbenega življenja. Kar je ključen klic današnjega časa, je iskati nove načine zdravljenja, nove načine seveda tudi na področju dela z zdravjem, prehrano, seveda kako aktivirati predvsem na COVID obdobje, skupno zdravljenje, skupne osebne in seveda kolektivne zgodbe, predvsem te kronične odtujenosti naše civilizacije, družbe, skupnosti od zemlje in narave. Sporočilo Pirana je moje geomatične raziskave, kar že leta raziskujem, samo jedro Pirana, ki ima to svoj genijus loci, se pravi duh kraja, je iskati rešitve v skupnosti. Če preveč individualno delujemo, se na nek način izgubimo v slepi ulici svojih lastnih predstav in s tem izgubimo eno uvid v rešitve, ki so ključne za ta čas. V vodenju, ki je kot romanje po prostoru, geomatično vodenje naslednjih starih roman naslednjih krajev, seveda gremo po ključnih energijskih poteh v kakšnem pod kraju, se pravi tudi Piran, malo je greben, ker je cirkul seveda v tej ključni osi zmajeve, osi slovenske obale, govorimo o tej zmajevi energiji, ampak pomembno je predvsem opaziti, kako skozi to romanje prepoznavamo ključne vrednote življenja, kaj od tega obnesemo, ko obiščemo kraj, kot tudi Mihaela na svoj način z področja turizma povedala, spravi, govorimo o poglobljenih celostnih doživetjih. Ključno sporočilo romanja tudi skozi Piran je, da se stara matrica življenja sesuva in ostaja nova. To ni nič narobe, svet se zelo spreminja, ampak dejmo biti pozorni predvsem v tem menjavanju vrednot, zdaj smo v nekem mestnem obdobju, ki deluje zelo kaotično, kako skozi te obiske takih krajev kot Piran dobite eno globlje zavedanje o dogajanju. Duhovna pot sedanjega časa je predvsem spoznavanje sebe v ogledalu okolja, družbe in seveda civilizacije, obiskanega kraja, ki ga obiščemo. Kaj je naša duhovna dominanta, na katero se lahko danes zanesemo za razliko mogoče leta, 5-10 let nazaj? Se pravi, govorimo o nekem prevrednotenju sploh odnosa sebe do sveta, ko spoznavamo izročilo dediščine, se pravi, ko spoznavamo naravno kulturno dediščino, je to abeceda spoznavanja geneze, razvoja žene naše civilizacije. Ko se zamaje svetost življenja, se pravi stik za tem izvornim božanskim počelom, ki nas vodi skozi vse preizkušnje življenja, potem seveda se nam lahko zgodi neke vrste domino efekt. In to je tudi eno od ključnih sporočil življenja, da brez stika za duhovno razsežnost smo na nek način izgubljeni. Kako razbiramo simbole? Se pravi, priporočilo je, da se poglavljamo, da se vzamemo dovolj časa in da občutimo sporočilo simbolov kulturne duhovne dediščine, ki so v bistvu vstop v več razsežnostno življenje. Se pravi, ta naša ostrost, predvsem razumskega mišljenja, je zelo, zelo že mimo sedanjega časa in nam ne daje dovolj rešitev, se pravi, na ta način zgubljamo kompas sploh pri iskanju novih uvidov. Predlogi se seveda se ukvarjamo z simboli, ki nam so neke vrste portali v doživljanje drugih dimenzij, ki nas vodijo, kot rečeno, skozi preizkušnje življenje. Govorimo o večdimenzionalnosti prostora, časa in pa zemlje, okolja, ki ga obiščemo. In te usporedne dimenzije so nam na razpolago takrat, ko hočemo pomagati, ko hočemo zdraviti, ko hočemo nekaj dobrega narediti, takrat pridemo v stik z temi usporednimi dimenzijami. Večkrat se, ko zbolimo, ko pride do krize, ko pride tudi do, kaj smo zdaj priča, podnebnih sprememb, zmeri se oglasi notranji glas. Ta notranji glas ni samo osebni, ampak je naš skupni, opominja, opozarja, nagovarja, je moj, je vaš, je skupen. To se sliši, to je univerzalna zavest, ki v geomantiji rečemo
genius loci, še posebej na takih posebnih točkah, se pravi svetih krajev, je zelo izrazita ta zavest, ki nam poskuša priti naproti in da določena priporočila. Te duhovne vezi so v seveda tudi krajih, ki so zdravi, ki imajo dober stik za dediščino in tradicijo, so zelo žive, imajo zelo bogate informacije in nam lahko pomagajo, se pravi se počutimo preprosto prijetno in sporočilo Pirana je seveda predvsem, če govorimo o tem osrednjem delu, kjer je trg, ki nosi na nek način osredinjeno vseh ključnih nekih parametrov in karakteristik tudi kraja, združuje vsa nasprotja skupaj, sporočilo tej splošni globalni ekspanziji, da združujemo kulturo, ekonomijo, skupnost skupaj, da znamo uravnotežiti. Koliko uporabljamo umetnost in pa kulturo za razreševanje naših skupnih izzivov, se pravi naravnati se na duha kraja, naravnati se na ta način, da občutimo in poskušamo dobiti ta nagovor notranjega glasu. In ko se uživimo v simboliko kulturne dediščine, občutimo ta globlji pomen, ki je kot nek univerzalni kompas in nam pomaga seveda tudi v naših čisto konkretnih vsakodnevnih izzivih, da najdemo nove smernice, kako naprej. To so tako imenovani arhetipi bivanja, ki v psihologiji so to naše podedovane kvalitete, ki jih nosimo, jih imamo že v genih zapisane in z občutenjem teh arhetipov skozi branje govorice prostora, seveda potem pridemo do tudi te univerzalne zavesti, ki nas seveda nagovarja kako naprej. Zakaj? Ker stik z duhovno dimenzijo pomeni, da pridemo, duhovna dimenzija povezuje tako preteklost, ki je naše duhovno ljudsko izračilo, sedanjost in pa seveda tudi prihodnost, ki se na nek način iz tega stresnega adrenalinskega pristopa umirjeno poglobi zavest in rešim in na ta način dobimo obide za naprej. Ključno sporočilo Pirana je združevati nasprotja, se pravi tako kot je sama simbolika svetega Jurija za zmajem, govorimo o zmajevi energiji, ki tudi tukaj po slovenski obali izrazito teče, ampak govorimo o kolektivnem vprašanju samega zmaja kot zemeljske kvalitete, da je, se pravi, naš zemeljski zmaj združen v sodelovanju z duhovnim zavedanjem kreativnosti. Se pravi, tisto, kar je po starem bilo kot rušilo, kot konflikt, stara doba materializma in dualizma v bojevanju med dvema poloma, ki je zelo značilna za dobo rib, ki se zdaj izteka tudi astrološko, prehaja nova doba sinteze v združevanju teh dveh polov. In to je priporočilo tudi za vas, da se vprašate, kaj v vašem življenju, kaj v našem življenju je zastarelo, kaj je plod nekega konflikta med dvema poloma, ki je v bistvu samo še stvar za opustiti in iskati načine, kot je tudi namen našega simpozija, da združujemo znanja, združujemo stroke in združujemo ta dva temeljna pola skupaj. Skozi duhovno izkušnjo, pridemo do duhovne izkušnje, je to čisto drugačno kot logično mišljenje. Logično mišljenje ima svoj okvir in svoj domet, v tem, ko duhovna izkušnja, tako obiščemo sveti kraj, nam da čisto eno drugo perspektivo gledanja na naše tudi izzive in bolečino, je tudi globlje lahko začutimo in ko doživimo duhovno izkušnjo, je to značilnost vseh nas, da imamo. Postavljanje mej je kot ključno opozorilo za negativne globalne trende, se pravi tudi pri varovanju, pri prostorskem razvoju, varovanju samega izračila, osnovnih energijskih danosti, postavljanju mej, kar kaže na kvaliteto zaščite in našega samospoštovanja. Sporočilo Pirana je, da če gremo čez ta prag, ko dopustimo, se pravi, te globalne negativne trende kot udore, se poruši predvsem stik za našo identiteto, našo lastno osebno identiteto in identiteto skupnosti in s tem pride do udorov. Se pravi, posvetiti se predvsem razvoju naše identitete, iskati hrano za dušo in pa seveda ključne rezerve, ki so v času, ki ga živimo, je razvijanje ustvarjalnosti. Kako uporabljamo romanje? Ob zaključku vas seveda vabimo tudi v Piranu na romanje. Piran vabi na romanje, vsak ne na svoj način občuti, kako lahko gre na svoje osebno romanje
in seveda si tudi zdravi neke svoje notranje vsebine skozi tem poglobljenim obiskom kraja. Cerkev Marije zdravja je ženski center Pirana, se pravi zgoraj in v vrhu je moški center, na trgu je seveda Popek in pa sredina, je pa žal še neizražen, se pravi tukaj so tudi v prostoru velike še rezerve, kako lahko na tem območju dejansko izkoristimo obisk kot zdravljenje. Namreč turizem, to je moje sporočilo, turizem skriva terapevtske sposobnosti, če se podamo na pot poglobljenega doživljanja z duhovnimi energijskimi počeli prostora, se pravi samo zdravljenje, dejansko tudi zdravljenje naših duševnih, notranjih in pa telesnih anomalij z obiskih krajev, kot so ga poznali naši predniki skozi holističen pristop teh celostnih doživetij. Govorimo o razširjenih stanjih zavesti, razvijamo različne delavnice in dogodke, ki predvsem učijo to poglobljeno spajanje z naravo kot temeljno zdravilo za upravljanje stresa, razvijanje zdrave osebne rasti in pa s tem duhovnim učenjem v stiku z večdimenzionalnostjo Zemlje. Vsi pretresi duha, ki jih non-stop doživljamo, se stalno blažijo z obiski v naravi. In zdravljenje v naravi, to je moje sporočilo za zaključek, je naša bodočnost, kolikor se bomo znali prikloniti veličini Zemlje, pokazati ta priklon. Namreč Zemlja nam tudi v teh časih nudi celoten integralen spektr energij za sproščanje, samoobnavljanje, regeneracijo in tudi za samozdravljanje. In seveda je pomembna vadba, zakaj? Zato, ker v teh divjih časih, če ne vadimo, se naša vitalnost troši. Potrebna je redna vadba, potrebna je sprememba načina življenja, predvsem, če govorimo o tem negativnem doru COVID-a, ki je ključno opozorilo predvsem, kako se posvetiti skupnemu zdravljenju te kolektivne odtujenosti od narave in Zemlje. In ob tej prilike ob zaključku vas vabim tudi na geomatično delavnico v Mesečevem zalivu, ki je 6. augusta. So posebej v programu pripravljene vaje, ki jih lahko potem doma uporabljate za krepitev zdravja, za zaščito, za ozemljevanje, za povezovanje, se pravi za vse te ključne dinamike tega časa. Hvala lepa in vse podatke dobite tudi na naši spletni strani. Hvala, Robin, ki je tako lepo grel na atmosfero in nas uvedel v geomantisko ne razmišljanje, ampak čutenje. Naslednja bo Aleksandra Krumpar s svojim prispevkom. Kot diplomirani inženir kmetijstva, magister kemijskega izobraževanja in informatike, je 10 let delovala kot raziskovalka pri profesor Aleksandri Kornhauser, nato pa se je podala na podjetniško pot. Zadnjih 12 let deluje v podjetniškem podpornem okolju na področju proizvodnje, prenosa znanja, razvoju novih izdelkov, etičnosti, podjetništvu, drugih priložnosti in socialnem podjetništvu. Je tudi terapevtka in edukatorka celičnega transformativnega zdravljenja in ljubiteljica in zagovornica hranjenja megalitov in starodavnih izročil. Aleksandra, izvolim. Hvala. Srčen pozdrav tudi v mojem imenu. Hvala za povabilo, da sodelujem na tem simpoziju. Socialno podjetništvo je nekako čisto druga tema na prvi pogled od tistega, kar si ti, Robi, predstavil, ampak dejansko je pa to moja hrana za dušo, ker sem prišla do nekih pač do možnosti, da sem se udeležila enega izobraževanja v okviru enega projekta in je ena moja stara rana bila s tem ozdravljena. Namreč delala sem vrsto let v tehnološkem parku, kjer sem želela že mnogokrat socialno podjetništvo, da bi delovali tudi na tem področju, ampak na žalost
upravljalska struktura ni bila nikoli naklonjena socialnemu podjetništvu in je bilo tudi izredno povedano, da to pa se ekonomisti ne bojo ukvarjali s tem. In ko sem prišla do te možnosti, sem se udeležila tega izobraževanja, se mi je v bistvu odprl en nov svet, ker sem pač začela razumeti, kaj je zadaj in kaj se dogaja drugje. In najbolj pa me to veseli, da mislim, da prihaja čas za socialno podjetništvo tudi po tej uradni poti. Ne? Dokler smo mi v Evropske unije, bomo pač tudi morali sodelovati z te skupnosti. In ta skupnost je zdaj nekako precej odprla tole, to področje. Kar sem jaz najprej zaznala, ne, zakaj moji kolegi so a priori odklanjali pač socialno podjetništvo. Jaz sem delovala v podpornem okolju podjetništva, torej in inovacij, ampak me je zelo motilo, kako recimo en ekonomist ne vidi prednosti, kam pelje razvoj, kam pelje, kam gre ta naša družba in da so a priori odklanjali pač socialno podjetništvo. In sem najprej razumela skozi en pač komentar na moje sodelavke, agronomke, ki je rekla, ko so prišli k njej za socialne pač zadruge, so vsi pričakovali, da bojo nekaj dobili. Ne? Torej, tako kot dobimo socialno pomoč, tako so zdaj oni pričakovali, da je to ena schema, ki bo pomagala, da bo pač, da bojo nekaj socialno dobili. Ne? Torej, ta social, angleški prevod nekako ni ustrezen pri nas, kajti pri nas je percepcija takšna, da če je nekaj socialno, potem nekaj dobiš oziroma dobijo tisti, ki so tega potrebni. Ne? Nažal, mislim, na srečo ne, je pa je to popolnoma drugače. To se mi je odprlo s tem izobraževanjem. Da, in mene izmerno veseli, da vidijo, vedno bolj vidijo to način, kako bi se dalo spremeniti družbene pač procese, kako spremeniti ustaljene stereotipe dojemanja v eni skupnosti. Ne. To mislim, da je pri nas v Sloveniji še posebej nekako, če smem uporabiti izraz trdo, ampak vidim, da se dogaja, kajti tudi te udeleženi, ki vodijo ta projekt, Social Bees imenuje, so iz različnih poklicev, prihajajo tudi iz ekonomske stroke, oziroma geografije, razvojne agencije in so zbrali vse do sedaj to, kar se je dogajalo pri nas na tem področju. In v tujini, v bistvu, ne, social enterprise, pa social innovation, pa social economy, ne pomeni, da se ukvarjaš ti z zgolj samo z ranljivimi skupinami ali pa tisti, ki so potrebni pomoči, ali pa pomeni novi način razmišljanja, novi način delovanja, ki prinaša prvenstveno spremembe v družbi. In tukaj je 10 navedenih družbenih izzivov, ki so kot mednarodno pač so postavili, da jih je 10. In z socialno, torej družbeno ekonomijo, kako bi jaz rekla, pa družbenim inoviranjem, se skuša doseči spremembe v tem, torej spremembo teh izzivov in sicer po načinu od spodaj vzgor. Pri nas je zakonodaja, samo to povem informativno, 2011 je bil sprejet zakon, kjer je bilo takrat, da si lahko samo določen dejavnost odpeljal skozi status socialnega podjetja, to je 2017 spremenjeno in zdaj se praktično lahko dela vse. In moraš pač dati prijavo do sedaj na Ministrstvo za gospodarstvo, ampak zdaj bo zgleda sprememba, bo šlo na Ministrstvo za delo in tam deluje na res srčna duša, Urška Bitenc, to nam
če bo koga zanimalo, ona dela ravno na te, v tem sektorju in zelo, zelo veliko generira, bi rekla, možnosti, priložnosti, koliko je njeno delovno mesto mogoče, da bi se stvar razvila. No in tudi je decembra 2021 je bil sprejet akcijski načrt za socialno ekonomijo na nivoju Slovenije. To pa sem že nisem se, se opravičujem. Skratka, po eni strani pri nas je trenutno registrirani 265 socialnih podjetij. Podjetja so lahko, niso samo DOO-ji, ampak so lahko zavodi, društva, združenja in največje zavodov. Ne? Torej, več kot tretjina je zavodov in delujejo na področju razvoja in podpornega okolja. Približno 10% je takšni, ki so na podeželju in se ukvarjajo z glavnem s kmetijskim delom ali pa tudi z drugimi, s turizmom, predvsej gostinstvom. Torej, ampak večina socialnih podjetij je v Ljubljani in v Mariboru. Torej, sem, recimo v Ljubljani jih je okrog 60, v Mariboru jih je 40, ampak so razpršeni tudi drugod po Sloveniji. In imela sem priložnost spoznati nekaj dobrih praks. Rada bi vam povedala eno, ker smo res vsi, ki smo šli tja pogledati, smo bili res, mislim, da smo imeli ves čas odprta usta in oči. V Kočevju delujejo, torej so naredili skupaj. Torej, glavno, kar so povedali, je povezovanje. Občina, javni zavodi, inkubator, podjetja. Skratka, da so povezali vse te deležnike v eno skupni fokus na neko problematiko, ki so jo identificirali v Kočevju. In so v tem kratkem obdobju naredili 7 socialnih podjetij. Nekaj, večina jih je na področju kmetijstva, ponovne rabe, ampak tudi recimo multimedijski center, kjer so recimo pač mlade motivirali, da delajo filme, promocijske filme, ki jih potem enostavno tržijo. Ne? Tako da so začeli že v srednji šoli delati te promocijske filmčke, ki si jih lahko kupil in so ustvarili v bistvu delovna mesta za sebe v Kočevju. Ni bilo treba iti v Ljubljano ali pa še kam drugam. Tako da Kočevje je tak zelo lep, bi rekla, dober primer. No in samo še mogoče, da ne bom predolgo, ker ne vem, če mi že kaj mahajo ali ne. V glavnem, zdaj se, do sedaj so se te stvari izvajale prek programa LIDER, ampak zdaj bo verjetno prišlo do odpiranja vrat, kajti socialno podjetništvo, socialno ekonomijo, inoviranje vidijo, je del tega zelenega, se že mnoje evropska ta za, in drugi ukrepi, ki so za obnovo. Ne? In tudi v sedajnih že razpisih so cilji, eden od ciljev je tudi razvoj socialnega podjetništva. Tako da jaz verjamem, da se bo na tem področju precej dogajalo v naslednjem obdobju. Hvala. Naslednja je Mihaela Rupnik Cek, je animatorka, vodnica, interpretatorka in ministrica turizma. Jaz sem pa Bovčanka, ki me je pot pripeljala v Piran in sem zelo zadovoljna, da sem tukaj danes z vami. Pot me potem naprej pelje v Bovec, tako da imam pa za vas še eno darilo. Zato, da vas poteknem noter, da vam bo, da vam polepšam en jesenski dan.
с теми пиранскими пешпътми и с дегустациями. А другата сте из Пирана, пиранчани, откъде сте? Туристи, словенци, уси. Ампак из катерега конца? Брежице. Брежице? Цели е крас, але после казвали Рогашка Слатина. Витулје. Нисам чула. Витулје. Витулје, а, најс. Сарајево. Најс, и се го познам. На сечи Сарајево туди. Ја спомена на градно прашање, да мам тако, ки је повезана с моја представитвија, бом била кратка 10 минут, бом показала сликце и то, да изберете најлјупшу пиранску пешпотин, напишете. Мам мало вече, мам тле. Тако да, тле мам туди свинчнике, чеправо нас е мало мај, лахко исполните и напишете, имам потом и жребан бом, унега ки бо узговор је всак правилен, ем па доби дарило с моја страна. Крат па ше тле си вземте, мам една друга или така, не од тех пиранских пешпоти, ки се ше делају. Тако да, тисти ки жели, тисти ки си срчно жели на исполни, ќе па па ќе овчесте, па на бо сте добили награду. Ево, и по бом и жребала некога измед вас, кој спрве окончава презентација. Тако да дадте на тето чаробно шкатлицо. Ево, за зачетек, јас сам Михаела, туристична аниматорка. Же долга, долга, долга лета сам се под окрилјем каде е Назански туди испопунила и се ставила тематски догодивчине за отроке по висери Словенске обале More Happy Kids, кот море Happy Kids, озирома бој стречени отроци за тоа, да. Се имају фајн с Витезом во Пирану, за Солинарјем на Солина, за капитаном во Копру, за Рибичом во Изоли и за морско деклицо во Струњану. Тоа е една реч. Тоа е друга реч ки сте на летаки добили. Мам па данес за вас приправлене те пирански пешпоти. Одговораше невеста, затокар вам морам препредставити ствари да сте веди. Јас сам туди пршла студирати туризам туки на обало, не? И прво сам надела више шоло на леду, пол високо туки туристико, попаше магистерија. И сам си туди 10 лет назад во прво понеделјок, откар сам соседа туки с вами год на сечи. Тако да, мам прво посебно евент за нас, за мене, да сам тука и си најде свој кошчек под сонце, енергетско супер локација. И сам студирала, же така кратко сам била студентка, кај се догаја тега туризму? Имамо часу јесени, часу помлади некега каковосного туристичнега продукта ки би потегнул далше обдобје човека на дестинацији. И туди пач вемо да и сезона нам нагаја, не? Чеправо мамо по лети и јесени и спомлади фул лепо време. Се право визија, мам тут екипо, је ту да се повечајо далша доба бивања во часу кога не сезоне, да туди се туристи распоредија за цело лето, циљ е десезонализација и веќе часа да е гост лет, тоа да се таа пакет некако нарди у сакодневна една активност, без да би рабли издижева цене од настанител. Така целосна, целовита, трајносна искушија. Туди за тоа да кер гост не упорабле нобених ауто, колесни, ампак гре усе пеш, така замолива сводба. Локална идентитета, локално пребивалство, локални понудники, справи гремо на таа зелен стик, гибамо се, јас да потут, бусте шли с мама, бусте видли че тоа јас, бусте марсика и ведли, спознали, открили, туди те панораме, затоа мама данашни наслов, се гибамо и панораме откривамо, неки тазга, не, нисам се навадла на памет. Вклучимо туди са чутила, тако да, та продукт је право посебен, ќе си наредиш цел теден до пјуста тука. Придете из Брежиц, туки во Пирану, Порторошел, па било некам кам, ке мамо 15 тисоч настанител, ма сте избере полно, им придете за 6 дни тука и усак дан маш ен друг излет, зема го па поведла. Сам туди е интерпретаторка, туди е писат интерпретативни беседел, тако да знам подајат информација о наради, о дедишчини, тако на леп, занимив начин. Мало на кратко, тех поти, прва е објемен панорама средневешкега Пирана од понеделкив, друга е разгледшен тјан на Порторошин Струњан, третја е скрипности сечен са човарских солин, четврта е на Труцио Честоцанка Полинин Лиминјан, пета е на рамо Краинскега парка Струњан за петек, и потен ше шеста на Собото, мед заливом од језера и скози тунел. Се прави ти си цел тедетле, од понеделка до Соботе, живаш до пуст, зјутрај ходиш с Мануво на рави,
in imaš tak pohod kratek, do 10 km, niso dolge, so tako res skrajšane, preživiš aktivno svoj čas s svojimi najljubšimi in tako. In hkrati pa dobiš vedno znova še degustacijo, se pravi, produkt je tako naštiman, da je od ponedeljka do sobote in od marca do maja in potem se ponovi iz septembra do oktobra. Za vas, ki ste danes tukaj, imam posebno ceno, se pravi, dejte me samo kontaktirati. Res sem prijazna, ta produkt spodbujam, guram ga naprej in si želim, da prijete tudi vi, da ga doživite. In zato vam dam, pač vam, samo vam, ki ste danes tukaj, to možnost, da me pokličete, imate tukaj gor kontakte in vam dam eno dober popust, da se boste imeli lepo, samo za vas, res, to pa z moje strani še dodatno darilo dobiste. Tako na hitro promo še skozi slikce, da malo dobiste občutek, kaj se dogaja, se pravi, tle je ta piranska varianta, ne bom zdaj šla v detalje tehnične poti, ker nimamo dovolj časa, v glavnem ti dobiš panoramo čisto z drugega konca, kako misliš, da jo že poznaš. Pol pa malo morske hrane in tako. Panorama čisto drugačna, kakor misliš, tu do pjese se gre ta varianta in te kotičke skrite odkrivamo. Tukaj sem bila še noseča, vidite, pivansko obzidje v ozadju in pač morska hrana in tako. Ta je bila podštevilka 1, to je bila v ponedeljek. Podštevilka 2, objem Šentjana na Portorožem. Je tudi ena čaka čudovita zgodba Šentjana, veste, kje so? Popa morate iti nujno z mano, da boste videli. Šentjana ima pogled na Portorož. Čisto tako nadol, imaš tle vinsko degustacijo, tudi mižiš zraven, zdaj opise so vse napisane gore na spletni strani in to. Tako da imaš tle za jest in tako, na lokalnih kmetijah vedno sodelujemo in se sprehajamo. Naslednje je, se ustavimo pa pri vas, pri vaših čirki, če še ne poznate kmetija Gramona, imamo danes tukaj glavno predstavnico. Gremo pa spodi čez kamp Lucija, pa potem gor do Forma Vive. Jaz naredim ta solinarsko animacijo, zato da dobesedno začutite solinarja, ker grabaste sol, oblečite se v solinarja, tako da to reč doživite. In aktivne igrice so tako tam na našem domu. Tu smo pa dol pri vas, ko smo imeli degustacijo olja, Forma Viva, in tako razlagamo celin z gornjega konca in taki ljubki pohodi so med naravo, med oljkami. Lucija Lucan, nad Lucijo čez Lucan. Lucan je pa nad Lucijo, če si predstavljate, Šentjane so direkt nad Portorožem. Lucan pa je nad Lucijo, tako da v bistvu gremo v hribe in panorame vidimo. Tukaj malo še pogledi dol iz Lucana, vidiš pa prav tam še česno, tako da odkrivamo ene take kotičke, ki jih človek mogoče sam lahko da ne gre. Zato imate mene, ne, pocukajte z rokav, vam bom pokazal vse te skrite kotičke, tako olkarja srečamo, nam razlaga in tako. In šavlinka pride, tako da nam predstavite tradicionalne šegi in navade. Hvala, malo nam hrpa v glasu. Lepote narave Strunjana, ta pade na petek, peta, se pravi imamo soline, stjužo, mesečo za riv, tudi nas Robin vabi 6. 8. tam ne pozabi pridati. In potem malo se sprehodimo, gore, dole, levo, desno, slikce skupinske, take razno razne, različnih profilov z različnih kotičkov. Mislim, trasce so res tako lepo narejene, da se ne ponavljajo, ampak se izpopolnjujejo, tako da vidiš, aha, zdaj vidim to panorama z tega konca, to posto drugega, tle jemo gor pri knjezu, tudi na kmetiji. In še zadnja, šesta pešpot na soboto, so pa skozi tunel, tudi tle do Fiese, je pa tudi ta pot zvele do knjiže. Se pravim, zdaj tehnično, unega, ki zanima, me lahko tudi pokličete po telefonu, da več se je pa tudi opisna na spletni strani. Tako veselo, gremo, se tle spustimo, jezero zraven morja, top. Meditacije razno razne tudi naredimo in tako energijske točke tukaj v Salineri, v Strunjanu, pa degustacija na kmetiji Džasi, tudi lušno in lokalno. In tukaj pa tako, kako je taka tabela, vidite, ne, imate napisano zgodno mesto, imate napisano, kje postane, imate napisano, kaj dobiste, imate napisano ceno. Zelo ugodna. Tako sem prijazna, da niti nisem dvigana. In potem pa še to velja za vas. Si najdete seveda sami apartmaji, jaz agencije sicer še nimam, turistične malo, ne bo dolgo trajalo, da jo bom imela, je odlična ponudba 6 izletov za dve osebe, 335 evrov, nikoli boljša taka ponudba. Tu morate izkoristiti, dokaj mi ne pade pamet v glavo, da jo odviknem vsaj za pol. Tako, kaj je vključeno v ceni, notri vam kaže vse to, kaj
kaj vam pripada lokalno in tako se sem že povedala. In tle pa vam kaže, kjer imate degustacijo, na kateri točki, ne? In katera, kaj je za jesti, in kjer imamo posod, pa še animacije zdravo. Tako da imamo muziko, imamo kulinariko v tam, imamo kulinarični kviz, delajo tudi sami, delate jedi in malo meditiramo. Tako da, tle je res tak produkt, morate ga podpreti, če ste ga začutili, verjamem, da boste pršli tudi za domačine, ta ponudba velja. Gostje imajo korist, ki spoznajo celostno, ne samo pač to varianta ležanje na plaži in tako. Agencije imajo celotno možnost za trženje in da ni samo ta sezona, koncentracija v sezonu, se pravi, da se to potegne na jesen in na pomlad. Zdaj, če ste že izpolnili, jaz bi enega obdarila izmed vas, a ste kaj že izpolnili, je prišlo do konca. Oni, ki si res želi, napišite si, katera je bila vaša najboljša potka. Zdaj ste se zapomnili. Vam še enkrat na hitrico ponovim. Prva je Piran, druga je Šentjanec, tretja je Seča, četrta je Lucan, peta je Strunjan in šesta je Fiesa, tako nekako približno. Ne? Klema ste pa itak tudi še napisano, kaj vse nekako pride. Moja družba, neprecenljivo. Odkrivanje prostora, neprecenljivo. Res to so take, take stvari, ki jih dobiš, da notri v teh zgodbah. Delaš slikce, panorame, pogovarjaš se z ljudmi, čist individualno lahko pride. Tudi odvisno, ali vas je več, ste sami in tako. Dosti legend poznam, sem spoznala stvari. Od kulinarike lahko debatiramo, od dol, od Mediterana, morja, vsega sorta. No, tako da, izpolnite si in enega izmed vas bom pa izžrebala, da ste pa nazaj noter v škatljico, tisti liste, pa ga lahko prepognete, da boste rekli, da, na, da nagledam. Tako da, ja bi kar nabašte škatljico. Koristi zakaj? Znamo tudi tuje jezike, čeprav danes tudi slovensko znamo. Imamo tam nagrajevanje po povratnikov, da se pridela lepo, smo prilagodljivi, vedno se pač v bistvu pridela čisto pisano na kožo individualno. Tako da ne bo vam žal, če boste prišli na te, na te zgodbe. Kaj pa to nekaj drugega? Ok, šola za prihodnost, tudi je to. Hvala za vašo pozornost, lepo, lepo se imejte in veliko se smejte, a sem časovno, ja. In zdaj še čiri čiri bum, da izpolnim enega, da jih izberem. A bo kdo od vas izbiral, da bo bo pišteno? Jaz bi ga robil, da izpolite vi. Iz škatice nekoga, da bo dobil darilo. Kar dajte noter v škatico. Da, ne, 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 če še slučajno niste, se pa pač počaka in pol robi. Ja. Tako da, ja, dajte jih noter, ja, listke, prepopite, lopite, prepopite, da se naredi. Ja, zdaj treba, ja, te, ki so izpolnjene, so tlene, ja. Najprej, da si to uredi, med tem, ja, ja, bom jaz to štimala, tako, tako, ja. In žrebamo malce kasneje. Tako, ja, po naslednjem govorcu, hvala lepa. Ja, hvala za te nove perspektive na Bali, ki nam jih je odprla Mihaela. Zdaj pa vabim Uroša Križaniča, ravnatelj osnovne šole Komenda, Moste v občini Komenda. Predtem je deloval kot profesionalni trener košarke na najvišjem evropskem nivoju, bil učitelj v prvi glasarjevi kakovostni šoli v Evropi na osnovni šoli Plesarje pri Radomlje in direktor javnega zavoda za šport in rekreacijo v občini Domžale. Dodatna znanja, ki jih teorije izbire po Williamu Glasarju, ameriškemu psihologu, ter znanja in izkušnje vodstvenega kadra. Sedaj je ravnatelj, ki stremi k temu, da je šolski prostor tisti prostor, ki mora omogočiti pogoje za vse študentsko učenje in temelji na odnosih. Privodijo teži k temu, da dogodke in odnose pogleda s holističnim celostnim pogledom. Hvala lepa za razgovor, hvala lepa za povabilo in vsi skupaj dobrodošli iz prehoda po Piranu. V okolici se bomo malce sprehodili po šolskih prostorih. Zdaj, tukaj na začetku bi rad postavil dve vprašanje, kateri se v bistvu postavijo vsak pri sebi in vsak pri sebi že išče nekaj odgovor. V bistvu teh odgovorov je to, da ima vsak svoj odgovor.
vsak pozna svojo pot, vsak ima svoje izkušnje. Naloga vodje, tistega, ki vodi, ki stremi, ki gleda naprej, pa je, da vse te poglede, ki jih imamo, združuje. Danes smo veliko govorili o združevanju, o sodelovanju, o srčnosti. In to je tisto, kar nam prihodnost naše šole pripelje v lepšo prihodnost. Ali se danes lahko naučijo učenci znanj, ki jih bodo potrebovali čez 20, 30, 40 let? Seveda ne. To vsi vemo, pa se še vedno učimo se na pamet. V redu, ima nek svoj smisel. Kraljšanje možgančka, bomo rekli. Vse ima svoj smisel. Vendar, veščine, naloge, pa smo pelo skozi to predavanje, seveda mora biti omejen na svoj čas, ker je šolski zvonec, ne bi bil moj glavni zvonec, vendar tudi v šolskem zvoncu bi lahko nekaj povedal. Šolski zvonec prekine proces učenja in njemu teč. Tako da bodoče, ravnatelji, tisti, ki so in ki bodo, bojo lahko razmišljali tudi o tem. Način temelji kakovostna šola, tudi to ima vsak svoje prepričanje, svoje izkušnje, kje mu je bilo dobro, zakaj mu je bilo dobro. Da pa je mu skozi. Vsak ima svoj svet kvalitet, svoje prepričanja, vsak in te naši svetovi kvalitet so različni. Zakaj govorim o tem? Govorim o tem, da kot pedagog, kot ravnatelj, prej kot direktor javnega zavoda, kjer smo se tudi spoznali zavoda Manja Mundi, se pravi z Robijem, kjer smo tudi naredili neke krasne procese, park Martina Krpana ga moramo omeniti, ki še vedno v Domžalah pelje svojo pot in ima svoj namen. Na mojem svetu kvalitet bi rad predvsem izpostavil, da so mi vredni odnosi, da mi je pomembna odgovornost vseh udeležencev v procesu, da grem v šolo, v službo ali kdorkoli kamor drugam, da grem tja z užitkom, da se tega veselim, ker če se ne veselim, se začnem ukvarjati s tem, kaj se dogaja v meni. Ne iščem okrog s prstom, kdo drug je kriv, da se jaz ne počutim dobro, zakaj jaz ne grem rad nekam, ampak raziskujem to pri sebi in s tem pridem do lastne odgovornosti, kaj bom jaz tam počel in kako se bomo imeli. Enako velja, enako si želim za otroke, enako si želim za učitelje, enako si želim za starše. V mojem svetu kvalitet je na zelo visokem mestu varnost. Torej, da se počutim varnega, da ne pomeni, se pravi, da ni, karkoli bom rekel, ni narobe, vedno rečem nekaj iz lastne izkušnje, iz lastnih občuti, iz lastnih zadovoljevanj lastnih potreb. In ko si enkrat dovolimo, da je prostor, v katerem smo, karkoli povemo, ni napačno, in ko to dovolimo sebi, dovolimo tudi drugim, takrat se skreira res ena kvalitetna varnost, v kateri smo lahko kreativni. Takrat smo lahko tisti, kar smo. Takrat lahko nudimo okolju okrog sebe tisto, kar okolje lahko poveže, čez kar sem se učil tudi pri geomantiji, ko ena plus ena postane šest. In to so ta okolja, ki si jih v šolskem prostoru zelo želimo. Zdaj govorim v osnovni šoli. V osnovni šoli so sproke, posebej so potrebne, se pravi čas, socializacije in so pomembne te veščine veliko, veliko bolj, kot so pomembna znanja. Znanja so pomembna, da se ne bomo narobe razumeli. Vendar do znanj lahko prihajamo na različne načine in otroci, ki so mlajši, je zelo pomembno, da jih učimo takrat veščini socializacije, empatije. Vedno me je zanimalo, tudi v mojem svetu kvalitet je, ko sem opazoval otroke, ko sem opazoval sodelavce, ko sem opazoval ljudje, ko smo se v neki temi pogovarjali, me vedno zanima, kaj se v njihovih očeh svetlika. To pomeni, to je moment, kjer se on počuti močnega. To je moment, ki je njemu visoko vredno. In ko sem opazoval ljudi, ko sem opazoval pred sabo predavateljico, se upravičujem za ime, animatorko,
ne, sem točno to opazoval, kaj se v njej svetlika, kako s katerim žarom ona prihaja naprej. Ne? In to takih učiteljev se tudi želim v šoli. In takih otrok, ki bojo imeli dovolj varen prostor, da bojo lahko pokazali vsa in pokazali vse svoje interese, ki jih imajo. Zdaj, pri temeljni opremi učenca, če bi govoril na splošno, se bom predvsem dal poudarek na njegove kompetence in na njegova močna področja. To je prihodnost šolstva. Mislim tudi, da slovenskega šolstva, da že prihajamo tja. Zakaj močna področja? Mi smo navajeni neke izkušnje, ko smo bili v šoli, da se je delalo po enem kopitu. In nekaterim je bil ta način v redu, so ga dobro upravili, nekateri so tega načina bežali in niso pridobili tistih finih, dobrih izkušenj, ki jih potrebujejo kasneje za življenje. Iz katerega bazena te izkušnje bi vlekli za naprej. To pa pomeni, če gledamo njegova močna področja, vemo pa, da imamo v razredu 25 otrok in 25 različnih duš. Torej vsak je drugačen. In naroda učitelja, predvsem pa mene ravnatelja, da delam tako z učiteljem, kot želim, da dela učitelj z učencem. Bom povedal, kako delam jaz z učiteljem. Vseh teh 90 in 100 učiteljev, ki imam, z vsakim delam individualno. Torej, vsak ima drugačna prepričanja, vsak ima drugačna znanja in vsak ima drugačna močna področja. In tam jih iščem. In tam jih spodbujam in tam stojim z njimi. Pedagog v stari grški besedi pomeni, izhaja iz besede pedos. Pedos pomeni hoditi ob, hoditi zraven. To ne pomeni, da nekoga vlečeš naprej tja, česar on še ne zmore. To ne pomeni, da ga porivaš v prepad. Seveda ga lahko gresta skupaj, ampak dosti stvari, ki jih zmoremo. Mi v šoli pa dosti krat se učimo, na ta dan moraš točno to znati in to te oceni. Hkrati pa pozabljamo, da otroci in vsi imamo različen tempo učenja, različen tempo, različne načine, čutila prihajamo do razumevanja nekih informacij. In to je v osnovi problem, da ko bomo enkrat v prostor spustili šolski, da imamo lahko različen tempo, se pravi, da ta otrok določeno vsebino bo za njo bo zrel šele čez 3 mesece. Mogoče čez eno leto, mogoče na drug način, mogoče tudi nikoli. Ampak ko enkrat razumemo celostno tega otroka, vsak otrok je motiviran, čeprav govorimo v zadnjih letih preveč o tem, da otroci so nemotivirani. Ne drži. Otroci so tako motivirani, kot so bili mi. Samo mi odrasli imamo pa nalogo, da raziščemo, kje so, kako jim sporočiti, se pravi, če imaš 25 otrok, ko sem pregovoril o različnih 25 otrokih, kako vsak razmišlja v določenih asociacij. In ko enkrat to prepoznaš, to pa jaz največkrat uporabljam in sem v preteklosti uporabljal, grem na enega naprej, formativnim spremljanjem znanja. Formativno spremljanje znanja je, zelo veliko sem jaz to izhajal iz časa, še ko sem bil profesionalni trener, jaz sem dobil, ne vem, tudi igralico poznate, Sanja Bečirovič, recimo. Seveda nisem njemu dal enak trening, kot sem dal takrat Jeršiju Velšu. Gledal sem njega, ki je, kakšno je njegovo stanje, skupaj sva se pogovorila. Pogledal sem njegove sposobnosti in potem smo njemu planirali trening. Enako se to vrne v šolski prostor, kjer sem v Sloveniji, takrat mislim, da bil prvi, ki je ocenjeval formativno spremljanje znanja pri športu. Vsakega učenca sem pogledal, kje je, na katerem nivoju je, s svojim znanjem in izkušnjami v športu sam mu pripravil skupaj v dialogu z njim program. Zakaj skupaj z njim? Ker ko sem njega vključil v to, v načrtovanje, je on postal odgovoren za svoje znanje in ne več jaz. In tukaj govorim o učenju odgovornosti. To je sicer totalno mogoče nam še ne vešč, ne znan način, vendar jaz vam povem moje izkušnje.
Učenci, ki so se bali športa, so po tem procesu hodili z nasmehom k športu. Učenci, ki so bili v športu manj uspešni, so se izboljšali v svojem optimalnem, v optimalnih možnostih, ki so jih imeli. Učenci, ki so bili že zelo dobri, pa smo rekli, ja, primer ocene, ti si tu, on je tu. Za njega vidimo, da če pride do sem, glede na lastnosti in sposobnosti, je to ocena odlična. Ti si tu, če ostaneš tu, to še ni ocena odlična, pa je lahko tehnično boljše izvedba, kot je malo. Se pravi, njemu primerno tudi dvigujem letvico. Ampak kaj se še jaz celo uporabil? Ta učenec, ki je bil zelo uspešen, je dobil nalogo pomagati tistemu, ki je šiben. In potem, kaj se je zgodilo posledično, poleg tega, da je bil obraz zatvaran, ni bilo več prepirov, ni bilo več uporov, ni bilo potrebe po ničemer, ker so začeli sodelovati, dihati skupaj, se je zgodilo to, da ta, ki je bil pa pri športu šibak, ki je bil pri matematiki boljši, ta, ki je bil pri športu močnejši, pri matematiki šibkejši, ste začeli tudi tam sodelovati. In to je en ta način, ko smo strpni, ko smo sodelovalni, ko se učimo vsega tega preko te izkušnje. In to, ta način, vidim jaz tudi šolo in imam tudi izkušnje preko prejšnje šole, da smo bili tukaj zelo uspešni in tudi tu na svoji šoli sedaj vidim, da se tudi zelo lepo premikamo. Osnovna zadeva uspeha vsega je seveda tekotnik, otrok, učitelj, starš. Tukaj se mogoče bojimo učitelji, bojijo učitelji, bojijo starši, bojijo otroci, ali je ta trikotnik res možen. Ta trikotnik je nujen. Seveda, ko starša spustimo malce bliže, se največkrat zgodi, ker nima izkušen in znan, da nam vstopi v drev prostor in nam podela naše stvari. Seveda treba znati oceniti to, kam, kaj, katere informacije, vendar v strpnem in srčnem dialogu. Ko enkrat starši prepoznajo, da si ti res tam srcem in telesom za otroka, oni se popolnoma razbremenijo vseh obrambnih mehanizmov in ti vse prepustijo. In sodelujemo tako, da se starši pogovarjamo, kaj bi bilo dobro za tega otroka. Ker ko enkrat tako odpreš prostor, tudi starši povejo, kako je njim težko. Prej pa ne. Prej so pa samo tisti krivi, to je narobe. In rešujejo otroka. Ker je normalna in zelo pomembna vloga starša, da v šole je prišel zato, da rešuje svojega otroka. Se je njegov zaščitnik, se ni tvoj, ampak v ta prostor odpreš, v ta kvalitetni trikotnik, se zadeve v procesu zelo dobro dogajajo. Moja naloga ravnatelja je, da tako kot jaz delam, sem že prej povedal za učiteljem, tako želim, da učitelj dela tudi z otrokom. Se pravi, da lahko učitelj pove, kako se počuti in tudi kaj mu ne gre. Bistveno vsega tega je, da opazujem in ne kontroliram. Ker ko mi kontroliramo stvari, je pred proces zapremo. Ni več sodelovanja, ni več varnega prostora. Ja, ura, vidim. Prej ste govorili o opazovanju šole, se pravi opazovanju kraja, enako je v šoli. Občina, šola, krajevna skupnost, gasilci, cerkev, vse, kar je v kraju. To pa, kako delamo, so pa vse finese, vseh menedžerjev ali vseh organizacij, se stane pogovor, sreče. Hvala lepa, da sem lahko bil z vami. Karin, pa Karin, jaz moje strani dobila vsakem primeru to darilo. Ostanite.
darilo z moje strani za vas, da boste vi prišli na Piransko peš pot z degustacijo po izbiri. Okay? Zdaj pa še enega od vas izžrebate, potem pa se jaz poslovim. Hvala. Kručaki še vam pomešamo, da bo pošteno. Evo, bom, mogoče boste sedli. Evo, smo še eden, je. Šentjane bo šla pa z mano, gospa Maja. Maja. Še sedem. Se vidimo na Šentjane. Kadarkoli, kadarkoli, kadarkoli. Kadarkoli. Pa da Maja, samo skrbaje. Ključno. Bom vam tukaj vaš mail, imam tukaj mail, vaš. Ta bo poslala ta bomba, se boste oglasili. Hvala še enkrat vsem in lepo bote, lep večer vsem. Se vidimo na Šentjana. Hvala, povemo, hvala za vas, hvala vaš pogledaj, hvala za vas, da je zdaj prijeli. Vas, hvala. Dobar večer, še v mojem imenu. Jaz bi pa predstavljala naš projekt za državno samooskrbo. Se pravi, ne govorim o tej osebni ravni samooskrbe, to tako se razume, kaj to je. Ta državna samooskrba je pa v Sloveniji kar malo problematična. Iz osamosvojitvenih 80% prehranske samooskrbe smo padli na 27-28%. Kar je marsikomu alarmantno, na ti se pa nač, tako da kmetijska politika, evropska in državna dela pač v smeri tega, da je vse evropski trg, je vse ok, ne? Slovenskega pa čisto zanemarjamo. Se pravi, ključne dobrine, hrana, voda, pa tudi energija, si moramo zagotoviti v našem lokalnem okolju. Edino takrat se počutimo varne, preskrbljene, mirne, kada imamo vire preživetja v lokalnem okolju. Torej, ne vem, če poznate pomen oznak na jajcu. Brez oznake je svoboda. To nam želi vzeti. Plan je, da se registrira tudi vsakako koš. Če imaš vrt, če imaš eno kutko ali pa dve, boš mora biti registriran. Seveda se veliko dogaja tudi v tem smislu, da se ne bomo strinjali, ker ne bomo kar predali te suverenosti, ne, birokratov. Tako da so tudi peticije, so prevzumni name in smo tudi izražali glasno svoje mnenja. Tako da. Kako do prehranske samooskrbe? En način je vsekakor organizacija skupinskega naročanja, pa dostava hrane strani pridelovalcev in proizvajalcev na določene točke, ki ni nujno, da so posredniške, da so trgovci. Naprimer, obisk lokalne tržnice, mobilne tržnice, tudi to je način skupinske knjige, bližnja kmetija, to je še najboljše, da si poiščeš lokalne pridelovalce hrane. Če se karkoli zgodi s trgovinskimi policami, da pač veš, do koga iti. In pa še ena možnost so pa skupinski nakupi. To je pa en tak izrazit trend. Tudi ta naša oskrbovalnica je v bistvu en tak projekt skupinskega naročanja živil, kjer se pove, to je v bistvu povezovanje pridelovalcev in odjemalcev brez posrednikov. In kaj je razlika recimo med tržnico pa med takšnim načinom naročanja? Tu so prednosti so recimo in za odjemalca, kupca in za kmeta so ta direktni kontakt daje večjo prehransko varnost, da zagotavlja, bomo pogledali. Dostopnejšo ceno, pa ta feedback se dogaja.
lahko direktno poveš kmetu, kaj, kaj ti nazadnje, recimo, ni bilo všeč pri solati, ne? Ali pa kaj bi si želel naprej, da, da, da zagotavlja. Tudi če se karkoli zgodi v smislu nekih ukrepov, še vedno imaš omogočen dostop do hrane. Ponudniki imajo pa tudi v bistvu manj, manj odpadka, neko načrtovanje, načrtovanje prodaje in pa tudi same pridelave. Ne? Ko vidijo, koliko prodajo v lokalnem okolju, lahko boljše načrtujejo posevke za naslednje leto. Spet smo pri prehranski varnosti. Razlike sem obljubila, oskrbovalnica je v bistvu nekomercialno povezovanje in samo organiziranje potrošnikov, ki so pripravljeni podpreti lokalnega kmeta. Pri tem pridelovalci zaradi boljšega naročanja, pregleda nad stanjem naročil, količine, ostane več časa in pa manj odpada, kar je seveda vsakemu v interesu in vodi v ugodnejšo ceno pa več zadovoljstva, več, več časa lahko nameni tistim dejavnostim, ki so mu ključne, ko se ne ukvarja več z, z prodajo in, in trženjem. Se pravi, še enkrat podajam, da gradimo zaupne odnose. Ne? Ravno ta odnos je ključen. Spet smo pri sodelovanju, ki je bilo danes že nekajkrat omenjeno. In ker tu pri tem našem projektu ni ekskluzivnosti, lahko vsak uporabnik izbere tistega ponudnika, s katerim se tke to res zaupanja. Odpravili smo s tem načinom seveda tudi, tudi vso logistiko teh paketov in poštnine. In pa na dostavah, ki so pač po določenih krajih v Sloveniji, organiziramo celo mrežo teh dostav. In na tisti dostavi sta v bistvu oba odjemalec in kupec, sta, mislim, pridelovalec in kupec, sta razbremenjena tega odnosa zaradi tega, ker si ti že kot kupec si že na spletni strani dodal v košarico tisto, kar boš prišel iskati. Se pravi, ko, ko si ti to izbral, poklikal na internetu, pa veš, da bo kmet zate to pripravil ali pa bo nekdo to pa kruh spekel zate in ti bo pripeljal. Se pravi, tam ni več tistih naključnih kupcev, ne? Ko se včasih se počutimo, ko obiščemo kakšno tržnico kot neka hodeča denarnica. Tukaj pa to odpade, ne? Smo razbremenjeni in lahko tkemo tisto, tisto pristno vez. Spregovorimo s kmetom, se povežemo in potem ta odnos le še gradimo. Ne? Pridemo mogoče tudi kdaj do njega, da, da mu kaj pomagamo ali pa se sami naberemo fižol, na primer. In preko tega odnosa v bistvu imamo mi nadzor nad, nad tem, kdo nam prideluje hrano in kako nam jo prideluje, pa vemo, da imamo vir hrane v svoji bližini. In to postaja vedno, vedno bolj pomembno. Recimo že na Nizozemskem so že ugotovili, ne, da hrana ne raste na trgovinskih policah. Ne. Hitro se lahko zgodi, da ta val tudi k nam strsne. Ne. Tako da. Ja, no, mogoče še malo o razlikah med tem našim projektom oskrbovalnice, pa tržnico, pa klasičnim spletnim naročanjem. Tukaj tkemo torej vezi. To ni posredništvo pri prodaji, ampak je dejansko povezovanje pridelovalca in potrošnika. Naroči se tisto, kolikor je v tistem trenutku na voljo, se pravi kmeta v prodajo, ne vem, 50 kg sliv in ne bo možno naročiti 51 kg, ne? Ker sistem zablokira pri 50 in je to to, 50 jih bo pripeljal in 50 prodal tudi v tistem dogovorjenem terminu. Pa seveda tudi ni treba pakirati te robe, ne? Tam pripelje s celim kombijem in stran ti pride v določeni uri in prevzamejo tiste slive, na primer.
nadaljne možnosti so seveda tudi dnevi odprtih vrat ali pa izobraževanje o hrambi in pripravi pridelkov, pa kakšne skupne delovne akcije, obiranje in take reči. Vsekakor pa to vse skupaj vodi v suverenost, ne, v to res neodvisnost lokalnega prebivalstva pri dostopu do hrane. Preferiramo tudi pač kmete, ki delajo, pridelovalci, ki delajo z naravo, ne proti njej, torej nekako recimo ekološke, pa tako v tej smeri. Veliko imamo tudi biodinamičnih pa ekoloških kmetij ali pa takih, ki so v nekem procesu. Potrebujemo pa seveda čim več potrošnikov in pa pridelovalcev v lokalnih skupinah. Zato tudi ta način, ta projekt deluje preko prostovoljnih koordinatorjev. Če se bo tu naprimer na obali našel kdo, da bo organiziral, nekaj smo že poskušali, pa ni bilo še čisto pravega, ker namreč treba je delati na terenu, na lokalnem nivoju. Mi ne moramo pač iz Celja, iz Ljubljane, iz Maribora, ne moramo teh reči koordinirati, to je treba na terenu delati. Se pravi, ko je nekdo zainteresiran, da se ta zadeva vzpostavi, mi imamo to spletno stran, posvojimo kmeta.si oziroma oskrbovalnica.si, kjer se lahko vsak prijavi, vsi so dobrodošli, vsi ponudniki, vsi odjemalci. Tako da, če koga zanima, vabljeni, si lahko tudi pogledate, imamo zelo pester nabor ponudnikov že. Mislim, da največji od vseh teh sistemov naročanja. Želimo seveda zagotoviti pač čim večjo funkcionalnost portala na celotni državni ravni. Po vseh krajih si želimo biti prisotni, portal je pa vsem na voljo v bistvu brezplačno, ker gre za nekomercialni projekt. Tako da, še mogoče eno tako provokativno vprašanje, zakaj pa ne bi raje uvažali hrane? Ne? Ravno zato, ker gre za v bistvu tradicijo. No? In tradicijo je treba poznati in ohranjati. Če ti nimaš znanja, kako si pridelati hrano, nisi suveren. In nimaš tiste varnosti v svojem najožjem smislu. Tako da, to je pač del naše nacionalne identitete, pridelovati hrane. Zato tudi tiste putke na začetku, ne. Koši so v bistvu neka taka temeljna pravica, da imaš ti eno koš doma na vrtu, da ti znese kakšno jajčko, pa da ta koš mogoče ni registrirana, pa čipirana, pa tako naprej. Ker potem, ko imamo mi res ta svoj nek vir hrane, ki je tudi cenovno dostopen, pa dobre kvalitete, potem imamo to varnost, pa tudi prizemljenost. Tako da mogoče še tak čisto pomnik. V zadnjih 10 letih je pri nas propadlo približno 13 tisoč družinskih kmetij. Vsak dan propadejo 3 do 4. To je in kar se mi naredi tema pred očmi, ker sem videla, kaj vse je bilo, že na tem simpozijem se rekla, o Madonna punca, kaj boš predavala. In nače sem se odločila, da bom danes predstavila sebe. To sem jaz, Katja Ušaj, ki delujem zadnja 3 leta pod tem mojim nazivom Mandala Divina. 25 let bogatih izkušenj zdravstva so mi bila zelo bogato podlago, ker od teh let sem delala v zdravstvu na različnih področjih, predvsem z ljudmi in s pacienti, ki so nekje na obrobju, od invalidnih otrok, predvsem malih s težjimi duševnimi in telesnimi poškodbami, do zaporov, ker sem bila delno sestra, delno kaznica. In
in sem tukaj slalomirala med tem, da sem bila v bistvu tista rešilna bilka termitov, ki so bili okrnjeni svobode. Po drugi strani sem bila pa tisti policaj oziroma tisti človek, ki vzpostavlja red in drži kontrolo. In ta sistem je bil toliko rigiden, da sem začela pri sebi ugotavljati, da to nisem jaz. Da v bistvu ta sistem omejuje mojo svobodo, da se ne morem niti posmejati, da drugih učim in drugih v bistvu postavljam nekaj okvirček, kar to ni moje delo. In tako se mi je ponudila možnost, da sem šla in se zaposlila pri eni zasebni psihiatrinji, kjer sem živela oziroma kjer sem delovala 11 let v psihiatrični ambulanti. Kar je bilo novo odkritje zame zaradi tega, ker v psihiatrično ambulanto pridejo ljudje, ki so energijsko in pa tudi psihično in fizično na zelo nizkem, nizkih slabih situacij. In tam sem šele jaz začela odkrivati sebe, ker sem začela ugotavljati, da v bistvu te ljudi vzdržujem tudi ne samo s mojo prisotnostjo, ampak tudi s svojo energijo. Se pravi, jaz sem držala tem ljudem že prostor, ko so prišli v prostor, sem že energijsko jih v bistvu dvigovala. In po 5 letih se je izkazalo, da imam čisto več nič zaloge energije zase. In na dan petka sem bila čisto out. Začela sem iskati različne možnosti, kako vzpostaviti ponovno stik s sabo in svojo energijo. In od tega, da sem našla različne terapeute, predvsem na energijskih, z energijskimi vajami in tehnikami, ki so mi nekako odkrivali en svet, ki je bil nepoznan in neopipljiv, ampak me je v bistvu ful pritegnil in privlačil in klical. Ves ta čas sem tudi iskala nekaj tisto noter, kar bi me tako navduševalo, da če me zgodiš o polnoči, bom rekla, ja, to je tisto gre. In šla sem enkrat na tečaj slikanja mandal in na tistem enodnevnem tečaju se je meni odprl nov svet. Tam sem videla, da preko te kreativnosti v bistvu prihajam v stik sama s sabo. In se povežem s svojim središčem, kar na prvi delavnici to sploh ni bilo mogoče, saj koriščeš mandalo, greš v svoje središče, vsaj jaz tako to čutim in nisem se uspela povezati nikakor s centrom, tresle so mi roke, padele stvari po tleh, vrtelo se mi je, slabo mi je delo. In tam sem videla, da je nekaj na temu in temu kreiranju, ustvarjanju. Ta pot me je zanesla v še večje ustvarjanje, nabavila sem ves material in začela aktivno z risanjem in slikanjem mandal kot popoln laik, kot popolno prvošolček, držala čopič, ne vem, daj na zadnje v rokah. In ta svet me je toliko, ta svet barv, likov, vzorcev me je toliko pritegnil, da v bistvu sem začela razmišljati, da zapustim javno zdravstvo in se podam na samostojno pot. In v bistvu sem s roko enega leta, sem dala odpoved in odprla svoj SP in začela samostojno na svoji poti. Kar sem pa ugotovila, da v bistvu na tej moji poti opravljam še vedno isto delo. Še vedno so v meni zahajali ljudje v stiski, ljudje, ki so potrebovali moč, moj nasvet, vzpodbude. Uprijevala sem različne tehnike tudi, ker so me zelo privlačili kristali in vse, kar je bilo povezano tudi z zemlje. Sem upeljala tudi kristale, ker sem začela z njimi, v bistvu jih sem jih zelo čutila in sem tudi, ko sem človeku kristal dala v roko, sem začutila, kje na njemu vibrira, kje mu resonira, kam gre, kako ga prizemljuje, kako ga v bistvu dvigne ali pa pomiri. No, tukaj na sliki je moj atelje, ki ga imamo v Novi Gorici, v najemu. Poleg mandale seveda je tudi malo teh ezoteričnih izdelkov, ki jih večini samo ustvarjam od nakita do slikanja.
Zdaj, zadnje čase me pa vleče vse, kar je naravno in kar prihaja od zemlje. Bila sem tudi na delavnici izdelovanja z glino, ker ta stik, ta kontakt z zemljenimi elementi me v bistvu prizemljuje, me pomirja. In zdaj sem odkrila, zadnje te leta odkrivam naravne pigmente, ki so v bistvu, trenutno nimam slik, da bi vam pokazala. To so moje mandale, ki sicer rešim z akrilnimi barvami in v večini vedno uporabljam v središče tudi kristale. Nekako opažam, da mandale pozitivno delujejo na ljudi in jih v bistvu dvigujejo, spodbujejo in potiskajo čez tisti rob, kako sem tudi jaz sama rabila, da me v bistvu potisne čez ta strah. Poslužujem se različnih tehnik in vsaka mandala je nekaj svojega in vsaka mandala je praktično za določeno osebo, ker jo tako pritegne in pokliče, da praktično ne more se od nje ločiti. Naravni pigmenti. Ko sem jaz videla slike z naravnimi pigmenti, to je bila neka druga zgodba. To so minerali oziroma barvne barven prah, ki prihaja od zemlje, iz zemlje, iz mineralov, iz kamnin. In v bistvu, ko vidiš sliko naravnih pigmentov, te posrka vase in drugače vibrira kot sam akril. Pri svojem delu v ateljeju se srečujem z ljudmi, ki so predvsem na nekem umestnem obdobju, kot sem sama bila, ko želijo nekaj prestopiti nek določen prag, ampak si ne upajo. Zato si želim, da moje življenje, moje delo in moja sposobnost iti čez te pragove oziroma čez te okvirčke, ki jih v mentalu si sam pri sebi ustvarjamo, da zmorejo iti čez to. Tu so še mandale, vse so na en določen način, vsaka mandala ima nek svoj pomen, vsaka je drugačna, unikatna. Je pa res, da zdaj v tem trenutku sem ravno na neki mesni stopnji, kjer se to moje delo malček zaključuje in me kliče nekaj drugega, zato sem razpredena med dvemi možnostmi, kako v bistvu prestopiti neko novo delovanje. Moram reči, da se mi v življenju te izzivi večkrat ponavljajo in jih vzamem kot nek osebni izziv in ga skušam, tako kot je to predavanje. Čeprav se obadam z različnimi strahovi, ga skušam v bistvu sprejeti, umiriti vse skupaj in iti čez to, čeprav je včasih strašno in težko. Na koncu bi dejala samo to, da ljudi učim oziroma z mojim pristopom skušam, da pridemo iz glave v srce. To je tudi ena mandala, ki sem jo poimenovala mandala dušnega miru, ker večinoma ljudi je še vedno v tem premlevanju in v tem mentalu in želim, da se s čutenjem kristalov, mandal in vsega, kar nas obdaja, preselimo v srce. To je nekaj nakita, ki ga ustvarjam pač po svojem navdihu. In to je to. Vem, da ni bilo lih, vem, da ni predavanje v nekem une, kot bi si želela in strokovno izpopolnjeno, ampak za prvič bi se zahvalila Robiju, da ste mi dali.
baš tako veš. Hvala lepa, upam, da so tudi vas vse mandale sposobnosti manjkale. Z odlično sporočilo. Zdaj kličem Aleksandra Batiča, ki se nam danes žal ne pridružil, ker je prebolel COVID, sicer je že zdrav, ampak še vedno kašlja in očitveva, da bi se kdo od nas odružil. Aleksandar vodi organizacijo civilne družbe Interso v Kopru. Interso pomeni integracijo ekonomije, razvoja, sociale in okolja. V daljšem imenu zavoda stoji tudi Inštitut za individualno in družbeno odgovornost. Izhodišča za delovanje jemlje iz lastnega opazovanja in obstoječih dobrih praks, kot so ekološka naselja, permakultura in drugi prijazni koncepti. V 15 letih obstoja zavod ozavešča odrasle in predvsem otroke na številnih delavnicah o sonaravnem življenju. Hkrati pa Aleksandar trenutno zaključuje knjigo z naslovom Vse eno, oziroma Vse je eno, ki se lahko bere kot roman za sprostitev in ali kot vsebina, ki nas nagovarja k prijaznejšemu življenju. Knjiga bo izdana v samo založbi jeseni 2022 in mislim, da že kar čakamo. Aleksandar, izvoli. Bomo zelo, zelo tiho, da te bomo res v celoti slišali. Naravovarstveno naravnavo. Z nekaterimi smo bili
izjemno uspešni, angažirali smo tudi več 100.000 ljudi v skupnostno aktivnost. Tudi z ostalimi smo organizirali odmevne dogodke in druge prijazne aktivnosti. Torej so bile vse te povezave uspešne. Im je pa še nekaj skupnega, nobena skupina oziroma inicijativa, ki jih imam zdaj v mislih, ne obstaja več. Res da je bila vsaj največja izmed teh zamišljena kot enkratna aktivnost, vendar bi lahko, če bi želeli seveda, tudi na njenih temeljih zgradili neke nove prijazne aktivnosti. Tako, ravno ko sem pripravljal tole predavance za ta simpozij, sem odprl en mail poslan od Pozitivk. Naslov maila je Odpravljanje jeze in sovraštva. Tako da si bom dovolil en kratek povzetek iz začetka tega maila, ki gre približno tako. Vsa negativna čustvena stanja duha so ovire na poti do kakovostnejšega življenja. Najškodljivejši od vseh ta čustvi jeze in sovraštva. Zamiklita jasno presojo in povzročata skrajno neprijetne občutke, ki prepletajo celo telo in uničujeta medsebojne odnose na vseh ravneh. Ta tudi pomemben vzrok za stanje telesa in duha ter prezgodnjega umiranja. Ok, konec povzetka. Sveda v teoriji, kar sem zdaj prebral, vsi vemo. Prav to življenje pa je za večino izmed nas kar dolgotrajno urjenje. Tako da, še tretja mala zgodbica in tok misli, ki jih sam ustvarjam zdaj približno zadnje leto. Dve leti prej sem najprej pisal knjigo in zdaj preteklo leto jo skupaj urejamo. Že preden sem jo končal, sem si zadal še novo nalogo, namreč harmonizacijo moške in ženske energije v knjigi. Pozor, s tem ne mislim samo ženskih in moških, ki sodelujemo pri knjigi, ampak tudi moje notranje ženske in moške energije, lahko jim rečemo tudi jaz, kar pa še kako začne. In lahko vam povem, da je to odlična izkušnja harmonizacije, najprej na vznoter in na to na vzven. In odlična je ravno zato, ker je naporna. In si z opazovanjem odpiram novo vprašanje in iščem nove rešitve. Torej tako, iz napisanega se verjetno da sklepati, kam moj pes danes voli tato. Tako da, zdaj gremo v bistvo, torej v individualno počrtano individualno kvaliteto misli življenja, šele na to jo je mogoče nadgrajevati v vrhunsko skupnostno ustvarjanje. Sicer je smiselno pravzaprav nujno tudi takojšnje povezovanje skupaj z vsemi turbulencami, ki jih sodelovanje prinaša in da ne bo narobe razumljeno, s temi turbulencami ne da ni nič narobe, ravno nasprotno super so. Torej so vsa povezovanja tudi tako imenovana neuspešna, pravzaprav odlična in zelo uspešna. Na njihovih temeljih, s tem, ko se učimo iz vlastnih in skupnih izkušenj, gradimo svoj in zunanje nove svetove. S tem ne mislim na tako imenovani novodobni ali pa New Age ali pa novi svet, ki je vezan predvsem na neke zunanje ugodne ali pa neugodne okoliščine. Mislim na moje intimne notranje svetove in seveda svetove vsakoga izmed nas, ki se spolnjujejo in izpolnjujejo z mojim tokom misli in mojim delovanjem. Možda malo zelo slišam to moje, kar zdaj povdarjam, ampak temo slišati tako nazivno. Torej, bolj kot svoje misli, nepristransko pazujem, bolj kot sem osredotočen, imam močno namero, iščem notranjo harmonijo in sem neutralen v razpoloženju, bolj celostno se pomikam naprej. Torej, zakaj mislim, da je tako? Zakaj je, mislim, da je osnova vrhunskega povedovanja, vrhunska individualnost? Navedu pa samo ena dva razloga, vredno tih naj tisoč. Eno izmed dejstev je, da ne morem delovati v prihodnosti, ampak lahko delujem samo zdaj in tukaj. To v prvi vrsti pomeni, da spremem vse okoliščine kot meni naklonjene. Torej okoliščine, ki jih ne dojemam kot ugodne, me pomirjajo in željo naprej. Okoliščine, ki jih pa zdaj dojemam kot neugodne, pa me
spodbujajo k lastni prijazni proaktivnosti oziroma, če nam je tako ljubše, k lastnim spremembam. In šele na to nekako nastopi prihodnost, prihodnost tako v navednicah, torej tudi neka povezovanja v prihodnosti. In še drugo dejstvo je, da lahko vplivam samo na lasten tok misli. Namreč, ko bom nameraval vplivati na tok misli in delovanje drugih, bom zelo verjetno naletel na odpor. Namreč, vsak izmed nas v sebi zaveda, da je samo odgovoren zase in se odziva na tuje modrovanje predvsem kot škodljivo. Mogoče koga izmed nas tudi ta trenutek te vsebine, ki se obravnavam, iritirajo in nič narobe. Lahko si mirno rečete tudi Aleksander, baby v, nekam mislim, in pomislimo, kaj je zame ta trenutek najboljše to naredimo. Tako da, zaključek, hvala vam, hvala, ker ste individualisti in ker se povedujemo. Tako da, upam, da si se držal teh 10 minut, da sem gledal bolj. Tako da, s tem se zaključim vam. Če je kakšno vprašanje, kakšno misl, pa zdaj sledi še komentarček. Hvala. Zdaj bomo še Karin. Ja. Karin, da je umetnica, se na svojem širokem naboru področju delovanja posveča stvarjenju za steklom, prostorskim poslikavom in postavitvam, poučevanju o celostnem odnosu do krajine in človeka, Vodni sodelujo v različnih projektih na področju izobraževanja, turizma in turističnega razvoja in opolnomočenja skupnosti. Je avtorica knjig in prispevkov o poučevanju skozi dediščino, gozdni pedagogiki in učenju za občutenje. Karin, izvolite. Hvala lepa. Zdaj, jaz sem se nekaj precej knjig zapisala, ne vem, koliko se vam zdi lista, knjiga. Tako da, ta je zadnja, ki je tudi po turizmu, z projekta Odprto učno okolje za vse generacije, pa vrti nekače nazaj. Poglejte, če vas kaj pocenja, da se nazaj v spotom še malo pogledate. No, še dobro. Ja, prej sem vam povedal, da smo v zadnjih dneh na Krasu, tako no, kar malce spremljamo dogajanje in vas bom na koncu prosila, da zaključimo še z eno krajšo vajo. Res nas okolje opozarja, absolutno potrebujemo novo paradigmo, da premaknemo tale naš razvoj oziroma hitenje in preskakovanje na tisto tirnico, ki bo vsem v teh naših svetovih sobivanja čelo v nek dober izhod in soustvarjalnost. In zdaj, kako do teh sprememb? Jaz bom govorila o umetnosti, verjetno danes res malo se vanj o naravi, in vse skupaj bom povezovala skozi izobraževanje, s tem, s čem se že ukvarjam. Ampak, če za začetek pogledamo tale Piran, danes smo v Apolonijevi palači, to je baročna palača, nastala je v bistvu s tem, da so en del stavbe porušili in povezali, kar priča o tem, kako so včasih Pirančani po zgledu Benetk gradili in tako naprej. Nujno je potrebno iskati lepoto v našem okolju. Se pravi, vse tisto, kar nas globoko navdihuje, kot pravi psihoanalitik Piero Ferrucci,
v bistvu on deluje na področju psihosinteze, da lepota zdravi. In pravi še to, da lepota poraja lepoto. Jaz bi tukaj dodala še tisto, kar pravijo arhitekti, da če gradimo lepe prostore, potem ti lepi prostori gradijo nas. In še malo bi šla naprej, da če mi tako zastavimo svoje življenje, da dosegamo presežke, je potem tisto, je to lahko, kar navdihuje in nas za naprej in vse okrog nas. In se je zelo smiselno tako usmeriti v življenje. In to je v bistvu tudi čar umetnosti, ki jo seveda tle obravnavam širše, ne samo tako kot neko vrhunsko umetnost, sploh ne tako kot sodobno umetnost, ki je po mojem mnenju doskrat na nekih stranpoteh, od egocentrizma do, bom kar rekla, tako zelo direkt neke sprevrženosti, ker mislim, da umetnost mora biti zaščitnica in nosilka lepote. Ne pa, da v bistvu, tako kot je densno, bom spet dorekla, čestilka. Ja, jaz se ukvarjam z razvijanjem pristopom učenja skozi občutenje. Občutje je v staro-grški filozofiji aestezis in to so oni pojmovali kot sprejemanje življenja vase, vdihovanje življenja. In že sam skozi to vidimo, kako zelo pomembno je občutenje za vsakog posameznika, ker je itak individualno. In hkrati pa, da je občutje večkrat ostaja res samo tisto na pragu naše zavesti oziroma tik pod zavestjo, ki ga ne največkrat niti ozaveščamo. Ampak istočasno je to naše izjemno orodje. Mi se stalno ravnamo po svojem občutju. Ker če se slabo počutimo, potem že iščemo rešitev in tako naprej. To je nekako izjemen potencial, s katerega se lahko tudi učimo. In mislim, da je prav v šolstvu in spet ne samo v šolstvu, moram kar reči, v vseživljenjskem učenju ta izziv, da občutje vključimo kot en zelo pomemben dejavnik, na katerega se lahko stalno obračamo, zanašamo in iščemo s tem, ne samo v poglede, s tem, ko ga razvijamo in poglabljamo v naše okolje, svet, ki nas obdaja in seveda tudi vase, ampak da je to tisto naše vodilo, ki nam zelo, zelo veliko pove o življenju in o tem, kako naprej. Z vajami senzibilizacije, ki jih uporabljamo, v bistvu razvijamo občutje, razvijamo gibkost zaznavanja, tako da tisto, kar na začetku pomeni nek napor, da se v neki poglobimo, potem s časoma delamo z veliko lahkoto, ker znamo zelo elastično prenašati svojo pozornost in s tem pridobivati različne izkušnje. Bistveno pa je, da mi razvijamo duhovno razumevanje s tem, ko svojo pozornost usmerjamo tudi izven fizične pojavnosti in raziskujemo tisto, kar je v bistvu za fizično pojavnost, ampak to je tisto, kar na čemer svet stoji, no, in ne obratno, kot več, kot mislim. Na izobraževanjih, ki jih izvajamo v zavodu za različne ciljne skupine, se učimo, kako prisluhniti sebi oziroma svojim notranjem jazu, kako razvijati zaznavo, kako celostno občutiti pokrajino in uporabljamo različne pristope pri tem. Zdaj, eden od teh eno področje, ki ga razvijam, je pedagogika kulturne dediščine,
ker je v naši dediščini ogromno, ogromno znanj, ki jih praktično lahko samo potegnemo iz te velike zakladnice naših prednikov in jih nekako s tem ponovno obudimo in začnemo uporabljati za bodočnost, ker itak vemo, da so včasih živeli celostno, ki drugače niso znali. Zdaj se moramo pa tega spet ponovno učiti. Zdaj, v sami umetnosti je še en vidik in to je ta ustvarjalni vidik. Mi, ko ustvarjamo, nekaj udejanjamo in poznavanje samega procesa je tukaj ravno tako zelo pomembno. Jaz večkrat opažam, da ko se z velikim entuzijazmom nečesa lotimo, je včasih tudi primankljaj tega, da ne dovolj izpilimo svoje naravnanosti. Se pravi, da od začetka vemo, kaj želimo doseči, kaj je tisto, v kar smerjamo svojo energijo in kar bo na koncu nek rezultat, ki bo verjetno ne samo za nas, ampak tako kot smo se tudi tukaj našli v tem krogu, je to delovanje za skupnost. In prav ta poznavanje ustvarjalnega procesa je tukaj tudi zelo pomembno. Se pravi, da imamo na eni strani poznavanje ustvarjalnega procesa, ustvarjalnega mišljenja in na drugi strani pristnost čutenja. To je pa tisto, kar nas žal skozi izobraževanje, skozi šolanje niso naučili, ker se temu ne posveča nikakršna pozornost. To je v bistvu nekaj, kar jaz sem prepričana, odkar sem začela z temi izobraževanji, senzibilizacije za učitelje in vzgojitelje, se v tem umestnem času, se pravi, čisti prvi začetki so že prelomu tisočletij, pojavlja čuječnost in tako naprej. Tako da razvoj gre v tej smeri, ampak še vedno je to zelo nekako počasi in v zametkih. In če gledamo po tej vertikali, imamo pa osebne potencijale, individualnost posameznika, kar je prej zelo lepo Uroš predstavil, kako on vidi svojo vlogo ravnatelja v šoli in pomen teh odnosov. In na drugi strani skupnost, ki jo pa absolutno moramo razumeti in to bi morali ravno tako začeti v vrtci in šolah. Skupnost ne pomeni samo skupnost, pa da nimamo nekih, da nismo pristranski do drugih etničnih skupin ali karkoli. Skupnost pomeni vse, z vsem, kar bivamo, spravi, mi smo v skupnosti z okoljem, mi smo v skupnosti z kamnom. In kamen je ravno tako živ, kot so žive rastline in živali. Vendar je njegova življenjska doba izjemno dolga, milijone let. A imamo to spoštovanje, ne, do rastlin. Še nekako živali, kamen je pa že pol, malce bolj abstraktno. Kako živeti v teh kraljestvih narave, zato, da bomo res sodelovali. No in če še malce ošvrknemo dediščino oziroma naše izročilo, en tak lep primer je češčenje dreves naših prednikov. Zdaj, to češčenje, že sam izraz, jaz mislim, da ni lih najbolj na mesto. Prepričana sem, da je šlo za komunikacijo, za odnos. Oni so se dejansko z drevesi pogovarjali. In večkrat so bila to drevesa, ki so rasla v svetih izvirih ali kamnih in skozi stoletja se je sam ta pristop, ne, da rečemo, spremenil. Se pravi, kraji so ostali isti, ampak način češčenja je postal drugačen. Na teh mestih so potem v krščanstvu zrasle kapelice pogosto in tako. Tako da, zanimiv je ta primer te Marije na hrastu z Velesovega, kjer so v bistvu, kako je šel ta proces, ne, v bistvu temu so potem pripisali te vsebine iz krščanstva, zato je to postala Mati Božja
in ne več duh drevesa, ne, s katerim so pa prej naši predniki komunicirali. In tukaj imamo na Diasu tudi restauratorja Borisa Sajovica, ki izdeluje kopijo te Lesovske Marije. No, in če pogledamo in drug pol pristop, ne, do rastlin, to je pa glasba rastlin, ki so jo razvili, napravo za poslušanje glasbe rastlin so razvili v ekološki skupnosti Damankur v severni Italiji in na tem naslovu, na tem posnetku je glasba naše fige doma v križu. Tako da, apsolutno je potrebna nova paradigma bivanja, delovanja in to lahko rečemo na vseh področjih, ker je povsod potreben korak naprej. V šolstvu, izobraževanju, v prostorskem načrtovanju, se pravi, za objet moramo vse vidike v človeku in v okolju. In narava, prostor, pokrajina ima ravno tako svojo duhovnost kot človek, ne? Ker nam je to pri človeku bolj domače in sprejemljivo. In spet se lahko zremo na preteklost in na dediščino, se so ravno postavitve crkva, recimo v pokrajini tiste, ki pričajo o tem, kako so naši predniki zelo natančno vedeli, kje so izviri duhovne energije v pokrajini, so znali svoja še predkrščanska svetišča pravilno umestiti v prostor in ta so seveda s krščanstvom umestile cerkve. Tako da in ta duhovni vidik in energijski je tisti, ki nekako drži, ne, to našo pokrajino. Če se zdaj spet v mislih presedimo na Kras, je tist, kar kaj povzroča potem neravnovesje teh sil v pokrajini, da pride do take destrukcije, kot jo imamo zdaj v okolju. To so tisti izzivi, s katerimi se bomo morali kot skupnost ukvarjati in ne samo z fizičnimi posledicami. Absolutno je potrebno nabavljati sredstva za reševanje takih težav, ampak tudi če gledamo podnebne spremembe oziroma zemljske spremembe, potrebno bo iti kar nekaj korakov globje, ne nazaj, zato da začnemo delati pri tistih pravih vzrokih. In če ne bomo začeli sodelovati z zavestjo zemlje, potem bo šlo to precej težje. Jaz sem vedno tako bila optimistična, zdaj pa vidim, da je treba resnično zagrabiti stvari zelo, zelo korenito, ker zemlja nas opozarja. No. Tako da, apsolutno je potreben preplet sektorjev. Mislim, da smo tudi na tem današnjem srečanju kar lepo zaobjeli različna področja in v tem holističnem duhu, ne, se pravi tudi z upoštevanjem vseh ravni bivanja, nekako načrtovati nove aktivnosti in praktično te pristope vnašati na vsa področja delovanja. In če zaključimo z turizmom, no pa en drobec umetnosti bo še čist na koncu, kaj je geomantijski zeleni turizem? Dostkrat seveda to vprašajo, ker je izraz že zaradi tega, ker je zelo dolg. Geomantijski zeleni turizem pomeni, da mi vstopamo v pokrajino kot celovita bitja in da s pokrajino nenehno komuniciramo. Da upoštevamo vitalni energijski in duhovni vidik pokrajine, kar pomeni poenostavljeno, da so to v bistvu nova romanja. Ne? Krščanstvo, neolitske kulture, ne samo krščanstvo, imamo tudi na pobočju Hrpavske doline,
neolitsko romarsko pot, so že poznala romanja po pokrajini. Se pravi, to ni nič novega, ampak nekaj za današnji čas nujnega, da začnemo res hoditi zavestno skozi pokrajino in s tem tudi pokrajino na nek način negujemo. Tako da, kako je lahko potrošništvo, ki je danes v turizmu zelo, zelo prisotno, seveda vedno več ljudi potuje, zdaj po koroni se trend nadaljuje normalno in to je čisto v redu, ne slabega, ampak kako v bistvu preusmeriti ta trend, da mesta, ne vem, zdaj že Ljubljana na tem, postajajo samo kulisa za neko dogajanje. Benetke, če gledamo, v bistvu je ta površinski turizem je tisti, ki na nek način mesto prazni, ne, ravno s pomankanjem teh globih vsebin. Ravno ta način poglobljenega obiska kraja je tisti, ki revitalizira ne samo obiskovalca, ampak krati tudi pokrajino. Tako da potrebno je pripravljati take programe, ki prinašajo in domačinom, krati prinašajo obiskovalcu kot posebno doživetje in samo spoznanje in krati revitalizirajo pokrajino. Je ne črpajo, trošijo, ampak je to res potem romanje in tisto, kar v vsem tem krogotoku daje samo plus. No in naj še zaključim kot slikarka z umetnostjo in z lepoto. To je v bistvu moj nov projekt, ki še ne začenjam. Poimenovala sem ga Gabriel, zato ker je Gabriel angel, ki napoveduje Mariji Devici, da bo pač spočela od Svetega Duha po tem krščanskem izročilu. Se pravi, vedno se v teh oznanjenjih slika in omenja angel Gabriel in jaz tukaj na Diasu imate to staro, zgodnje renesančno podobitev Fra Angelika oznanjenja. V Svetem Marku v Firencah je to in na tej desni strani je pa portret moje hčerke, ki je danes z nami tukaj, ki sem ga naslikala še pred nosečnostjo in ko sem to sliko naslikala, je bilo samo, najprej sem se tako začudila, ker je nastala sama. Jaz to nisem, jaz sem slikala, ker na lepem je nastal obraz. In popolnoma jasno mi je bilo v tistem hipu, ko je to nastalo, da je to portret mojega bodočega otroka. In ko sem se o tem spraševala in dobro, tukaj je še en cel kup dogajanja, ampak res, ko bom začela aktivno s tem projektom, boste tudi obveščeni in povabljeni k sodelovanju. Kako je to možno in tako naprej, ne? Ker seveda do tega stika z bodočim otrokom pride prej in ravno to želim skozi ta projekt obuditi, ker vemo, da tudi rojevanje postaja vedno bolj tovarniško, z umetnimi popadki in tako dalje, tako da mislim, da je potrebno tudi vrniti ženski in seveda s tem tudi moškemu tisto prvinskost in vlogo in predvsem priznanje te moči, ki jo imamo v sebi, da to res po naravni poti vse lahko normalno teče in pa sploh ta stik z otrokom, ki je tudi tako pomembno. Ampak to res bolj nagovor za naprej. Tako da jaz se vam zahvaljujem za to pozornost in ja, absolutno sodelovanje z vsem, kar je okrog nas, oziroma tako, kot je tudi zabeležil Milko Matičetov, da v Reziji, ko je eden od pričevalcev mu povedal, da je včasih vse govorilo in ko so šli recimo sekati eno drevo, je drevo reklo ne mene, posekaj drugo. No, to je ta zapis iz Rezije. Dajmo poslušati in dajmo sodelovati in hvala, ki ste tukaj. Pa bomo to zelo delovali, ker moje mnenje pa tudi to in tudi izkušnje, da vsak človek je umetnik, vsak človek ima nekaj zapovedati, zadati
zamuditi. In ali je to melodija, ali je to slika, ali je to organizacija. In tu bi pač tudi s tem zvokom za zaključek želel mogoče ponomočiti naš vse skupaj za neko mogočno potno modelo, da se skozi zvok in vibracijo v bistvu lastnega grla, ker zato imamo glas, ne zato ga nam dihujemo, pa nam dušujemo, pa in drugim ego filmo, ampak zato da nekaj govorimo en z drugimi srca. Srce, srce. In vibracija je najmočnejša sila, ovdje jezika, časa, prostora. In tako kot smo na začetku, da sam povabim, da vdihnete globoko.